Tako so dopoldne v družbi ravnateljice Mete Potočnik in otrok obujale spomine na nekdanji vrtčevski čas prve vzgojiteljice in ravnateljice novomeškega vrtca. To so bili težki časi, povojni časi, glede na vse, na prehrano, na obleko. Otroci so bili nekje prestrašeni in tako naprej. Jaz sem vrtce dobila v zelo slabem stanju, ampak pač je bil tak čas, ne, ker ni bilo urejeno niti financiranje, ni bila urejena administracija. Marija Padovan pa je v 70-ih letih začela delo svetovalke za otroško varstvo na občini. Veliko smo gradili, tudi interes delovnih organizacij je bil zelo velik, kajti iz svojega dohodka so pogosto dajali še dodatni denar, ker so želeli, da se vrtec, da vključi otroke. V vrtcu Pedenjped bodo jubileje obeležili na več načinov. Nadaljevali bomo z našim programom Medgeneracijska povezava, mesto prijazno novo mesto, 28. maja. Potem pa bomo obeležili strokovno, izdali nekaj zbornikov, nekaj didaktičnih zapisov strokovnih delavcev. Osrednja prireditev pa bo 6. junija na igrišču enote Metka.